Dobri dan. Slišali smo, da v Žegara saj Abraham. Ja, ja. Drži. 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 In da bomo enega obsodili, da se bo z njim srečal. Soočil. Ja, je že določen. Je. Ja, ja. Ja. Toni, poj se očitno to ti, ne? Edin, če se kdo jav. Ja, se še kdo jav. Se tako dobro zrihto. Ja, to se pravi, se najboljše. V rihto pa, da se tudi najbolj držiš, ja. V tvojem srečanju z tem čudovitim starcem, ne? Mislim, da bo ta oba naprej mladeniča, ne? Smo prišli, da ti izrečemo, da še naprej bod tak, kot si bil, pa neš te gledamo na reda. Hvala. Veliko zdravlja. Hvala. To ti je slavni, zelenji, kot doma sosed, da se bo skos tako se pa še. Veliko zdravlja, no? Hvala, hvala mi. To nekaj najboljše. Hvala. Še naprej tako. No, bomo probali. Na to ne, še najboljše. Velik, fajn ga se preživo do zdaj, Bog daj, da bi še enkrat tudi naprej. Pač bomo pa sprost se krajim se naprej. Je se tudi sreče, tovar, usmevanja, predvsem pa gnarja. Se gnar je zdravje tudi, ne? Najdje sreče, pozdravlja. To je štango, gore li ja? Ja, ja, ja. Ne v luft, taj bo, ne v luft, ne v ridi. Štango, gore li ja? Vse najboljše, da da že rečem, sem že pa upozabila. Želim iz srca, da bi bil zdrav še na mnoga leta. Ivica, nekaj da? Vse leta, da tam se žiš vasa. To ni ne lak, to ni magvira. Hvala. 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 Tako nas, aj, boljši od stare babe. Kdo, jaz ste ga bolj skodala. Da bi če bil zdravila, srečna, mene tako prej mi se mi kar malo gnate potegno. Sam ga mora biti nekako. Snimaš? Snimaš? Ja, ja. Vidiš? Vidje med. Ore, stari šul kamera. Au. Bravo, to što je za minutu, pokud bomo to ti gleda. Hvala. Ja, pet. Pa to je to da možeš mlači. No, vik, do. Bravo. Bravo. Vik mlači, što kad misli. Čireva. Daj mi joj košta. Parla na ovo. Ne znam da možeš mlači, pa vidi, neko možeš mlači. Ja, če se tako tijeli Lako ne ide, pokoj za pokojima. Prosi! 50 let!
Bill!